takih rodoljubov imamo malo. Istočasno pa moram povedati dobro, kajti ljudje so sledili generalu Maestro in zbral jih je tam nekje v enem dobrem mesecu čez 4000. In kasneje, za časa narodnoosvobodilne vojne, slišim, da jih je bilo 36000. In kasneje, leta 91, skupaj pa pravzaprav vsi, ki smo se borili za to, da bomo imeli končno svojo domovino Slovenijo, za katero je bilo prelitega toliko krvi in toliko znoja. Prav prijetno je, da smo to podelitev preselili v Kamnik. Meni to zveni zelo lepo, čeprav žalujem, da ni zraven Maribora, ker tam smo zaradi spletk pri izvolitvi predsednika republike se je Maribor izločil iz podeljevanja tega priznanja. Jaz verjamem, da bo zdrav duh zavejal tudi Mariboru in da bomo ta priznanja delili skupaj. Maribor, Kamnik in Zveza Vrča. To je moja želja. In apeliram na tebe, župan, da deluješ miroljubno tudi v tem smislu, da bi to tako bilo. Glede, Zveza društev generala Maestra ima letos 10. obletnico delovanja. Mi imamo zdaj 13 društev že. In 14. in 15. ustanavljamo še letos. In sicer eno v Kranju, ker dolgo nismo najdeli pobudnika, kde smo ga najdeli, Iztoku Puriču in gospodu Počevarju. Zdaj imamo tudi v Celju, gospod Šepetal, ravnatelj gimnazije, je rekel, da si šteje čas, da smo ga zaprosili, da bo on ustanovni član ali pa inicijator. Seveda, ni dovolj samo ustanavljati društvo. Važno je, da ta društva delujejo na svojem področju, da se povezujejo. Povem vam, da smo se organizacije domoljubne in veteranske, da smo se na pobudo predsednika republike povezali in podpisali sporazum o sodelovanju. To je 7 organizacij, zvez, in da smo, da apeliramo na društva, na naša društva, na terenu, da tudi slično podpišejo. Kar Kamnik pravzaprav že ima in je to že bilo pred leti. In to se tudi vidi, vidite iz vaših gostov današnjih, da so oni tu, da so danes prisotni, da si proslavljam, da se vsi veselimo.